A bi lahko to zgodbo v bistvu, kako se je začela ta zgodba? A, z boleznjo? Ja. Ja, ma se to v bistvu, vse tako kot sem tam povedala, začelo, jaz sem v bistvu kot otrok pri 4 letih zbolela za aplastično anemijo. Uh-huh. To je tudi eno obolenje kostnega mozga. In takrat so iskali pol darovalce, pa ne vem, mislim, da niso nobenega primernega našli. Pol en teden mi je ta konjski serum tekel, ker neke, pač to so sodelovali z kliniko iz Lijona in oni so delali neke take testne poskusne zadeve in so mislili, da mogoče bi ta serum lahko pomagal, ampak v bistvu mi je sam ful enih alergij, se mi zdi, nakopalo, ker je zelo v bistvu toksična stvar. No, da skrajšam, takrat sem pač pol ozdravela, pol pa je... Takrat, mislim, da 2015 je en naš gledališki kolega, tako nenadoma, umrl. In mene pa po Levovem rojstvu tlele pod rebri skoz nekaj tako čudno špikalo. Mm. Ampak jaz sem sama tako pri sebi rekla, ma to je kila, to je poporodna kila in tako. Ampak mene je pa pol, ko je pač prišlo do te smrti nenadne, tega našega kolega, ful paniko zagnal, rekel, ti nekaj tisto kilo, pejdi zdravniku, naj te pogleda, kaj če imaš kaj resnega. In sem se rekla, ti pa nisi želela iti. Ma ne, tako sem izdelala, ma kaj zdaj, delam paniko in sem nekaj dobro, grem, da se už ti pomiru. In res zdravnica potipa, da na ultrazvok in reče, ja, ja, poporodna kila, pač na malo nenavadne mesto, nič takega. In ko sem jaz bila že v odhajanju, je rekla, čakajte, pa dejva še kri pogledati, ker že toliko časa nisva pogledali. Meni so pa tako občasno kri kontrolirali, čezr te zadeve v otroštvu, pa tako. In smo bili vedno dogovorjeni, da je mi kar medicinska sestra po telefonu povedala pač izvid, ja, vse v redu, hemoglobin, toliko. In zdaj jaz spet pokličem in reče sestra, ja, kar počakajte, vam vežem zdravnico. On se nekaj, pa ni treba zdravnice. Vi mi povedite, tako ko ponavadi, nekaj tam umla. Rečem, dobro, pa tako se ti že zdi, ok, nek čuden znak. Uh-huh. In potem zdravnica reče, a ste doma? Kaj mi je bilo spet čudno, kaj me to sprašuje, niko me ne sprašuje, kje sem. Sem rekla, ja, a sedite? Ne, a se moramo sesti, reka, rajš se usedite. In ja, pol, rekla, a imate koga, da pride sem pač hitro na potnico iskat, vi morate i takoj na hematologijo, podnujno, treba ene stvari pogledati. In mi res sem tako mrak na oči, ker sem rekla, o moj bog, ne mi reči, da se mi je to ponovilo iz otroštva. Ker tisto sta bili takrat 2,5 leta intenzivnega zdravljenja. Uh-huh. Takrat jaz sem dobivala, ne vem, vsake 14 dni transfuzije, skozi pač neki posegi, skratka, res naporno. In sem rekla, joj, 3 otroci, vse, jaz ne vem, če imam zdaj energijo za to. No in potem, kako je že bilo, da se spomnim. A ja, pridem tja in so oni kar tako, brez da bi sploh kakšne teste delali, je kar rekla, ja, ja, vrnila se vam je plastična in mene res skor kap. Pol je Klemen cele noči googlal in je našel neke alternativne metode zdravljenja plastične anemije, ko se ena gospa v Ameriki pozdravila in je prav kontaktiral njega moža in sta si dopisovala. In potem pridejo vsi moji izvidi, ki sem spet mogla dati, in kostni mozek, in kri, in vse sorte. In reče, ne, nimate plastične anemije. In jaz, jej, tam v ambulanti, in ona me gleda, ledena kraljica. In sem rekla, niste zadovoljna. Je rekla, ne, nisem zadovoljna. Sem rekla, pa zakaj ne, ni super, jaz sem se ustrašila, da imam plastično. Je rekla, je ne, ker plastična je težko obolenje, ampak jo znamo pozdraviti, to, kar imate vi, je pa neozdravljivo. In sem rekla, kaj pa imam, je rekla, ja, mielodisplastični sindrom, nekaj prvič slišim in pol začnejo oni svojimi črnogledimi, ne. Ja, to je hitro napredujoča, hitro mutirajoča, zelo zahrbtna bolezen, ne vemo, kako se bo obnašala, lahko boste kar nekaj časa v redu, lahko že naslednji mesec ne boste mogla ostati iz postle. Takoj vse projekte pač zaključite, če kaj snemate, če kaj pač vadite konc, najte si pomoč v gospodinstvu, ker mogoče ne boste sploh mogla se kmalo z otroci ukvarjati. Jaz si jo gledam, mislim, to je tako vse ti odmeva. Sploh rečeš, kaj mi ta ženska govori? Kaj mi to ona zdaj govori? No in... Ja. Ma, sej zgodba je dolga, skratka. Jaz sem sama Klemava sebi... Klemava, kakor želiš.
Ma, ni RTV to. Ma zahecam, ampak. Ja, tam sem res mogla ful paziti, kako. V glavnem, ja, jaz sem pol, mislim, najprej je šok. Najprej je res šok. Sem po mojem prvih par dni se sam cmirla. Najbolj ob tej misli, da bi res zapustil svoje otroke. Tako, to mi je bilo najhujše. Se pravi smrt v bistvu. Ja. Mislim, ta bolezen je ozdravljiva, ampak s transplantacijo kostnega mozga. In hecna pa je, da najpogostejši stranski učinek transplantacije je ravno ta mielodisplastični sindrom. Tako da nekateri se potem vrtijo v začaranem krogu. Moje telo pa v vseh teh agresivnih zdravljenj v zgodnjem otroštvu zelo burno odreagira na razno razna zdravila ali pa kakšne, ne vem, zadeve, kam mi počnejo. In jaz tako na noc, sama pri sebi sem vedla, jaz sem si rekla, ok, če pride do transplantacije, mislim, jaz sem tle ful malo možnosti, da preživim, ker vem, kako se moje telo odziva na najbolj tako blage zadeve. Ampak pol sem tako sama sabo sedela in razmišljala in se nekla, pa čaki malo, pa kako? Sem nekla, jaz ne verjamem v koncept neozdravljivega. Pač ne verjamem. In sploh ne razumem, kako lahko nekdo reče, da je nekaj neozdravljivo. Ti lahko rečeš, jaz tega trenutno ne znam ozdraviti. Ampak ne morem jaz reči, to je neozdravljivo. Ali pa mi kot družba, ali ja, pa kot stroka. Ja. Seveda, ja. Za enkrat še tega ne znamo. Ampak ne, to je tako. Potem sem jaz izbrskala eno kliniko iz Amerike, ki se je prav specializirana samo za tovrstna obolenja in sem tam našla kontakt od te njihove vodilne zdravnice in sem ji poslala mail, da kaj pa ona misli, da če bi se to dalo, ne vem, če bi prišlo do spontane remisije ali pa če pozna, če so kakšni primeri in je ona tudi ful lepo napisala, tako joj, ne, zelo mi je žal, ampak ne, ne, ne. In potem sem jaz to svojo zdravnico zamenjala, ker sem rekla, jaz ne morem, tako je hladna in tako. Sem dobila pa drugo skrajnost, tako sočutnega zdravnika, da pa me je že tam, se mi zdelo, da me že pokopava, ker sem bila noc. Ko si imel solzen filter čez oči, ko si govor, meni je tako žal, meni je tako žal. In pa sem tudi njega vprašala, se nekaj pa spontana remisija. Zdaj sem pozabila, ker je uporabil same strokovne izraze, ampak je tudi rekel, da on verjame v spontano remisijo, ampak da žal pri tovrstnih obolenjih se to ne more zgoditi, mi je vse naštel zaradi česa, ne. In potem sem se jaz pač odpravila na, na svoje potovanje. A pa si mu takrat, oprosti, kaj te prekinjam. Ne, ti kar. A si takrat, kaj ti je, ok, dva zdravnika, oziroma tri, a ne, verjetno je bilo več, ko si to slišala, nekaj, s čimer se ti nisi strinjala, ampak nisi verjela, a je bilo popolno, kako bi rekel, popolno prepričanje, da ni tako kot pravijo, ali si imela dvome, a je bilo odvisno od dneva to, tako me zanima malo tvoj potek razmišljanja, ne? A si jim kdaj verjela popolnoma? Ne. Nikoli? Nikoli, niti za tisočinke sekunde. Maš pa tekom procesa pol dvome sam bolj, a boš ti zmogu to. Ne, nikoli pa nisem verjela, da to ne bi bilo. Mogoče. Ja. Sem pa od štarta, mislim, zdaj vidim, ful je, te naši, te Instagram in Facebook, to je vse preplavljeno, nekdo gre na nek tečaj, vsi so pametni, ali pa več nekdo ima neke težave, pa spremeni prehrano in potem so vsi guruji, vsi neki tumbajo, ampak v bistvu stvari niso tako enostavne, da zdaj pa boš ti, ne vem, začel piti soki iz zelene in boš po 30 dneh popolnoma ozdravljen. Jaz, ko sem šla na to potovanje, ker res se začneš sprehajati po nekih mednivojih sebe. Vidiš, da so te plati tako prepletene. Se pravi, te zapisi v DNK-ju tvojih prednikov. Tvoji zapisi iz otroštva, tisto česar takrat, naprimer, razumsko nisi znal predelati kot otrok, pa se ti je usidralo kot neke zaciklane emocije, ko so potem, veš, res tako ko ene energetske blokade. Mislim, to je toliko različnih zapisov, na toliko različnih nivojih. In jaz mislim, ja, ti lahko, na primer, imaš neko težavo, pa spremeniš prehrano in si tako, ampak ti še zmeri s tem nisi unga vzroka rešil. Okej, se ti ne, mogoče ne pojavlja več v obliki, kot se ti je prej, ne vem, te je nehalo bolet koleno ali whatever, ali si imel neto črevo, ampak mogoče ti bo udarilo na, ne vem, na anksioznost, mogoče na depresijo, mogoče, pač na različnih nivojih se lahko te stvari kažejo, ne? Ja, pa tudi jaz mislim, ka eno stvar narediš, recimo, ka si dala primer, začneš piti te sokove. Zaradi te odločitve so se
so zraven dogaja še milijardo drugih stvari. Greš na drugo tržnico zaradi tega, verjamaš, da ti ta sok pomaga. Kaj pomeni ta vera v to, da ti pomaga? To sploh ne vemo, ne? To je čez vse te nivoje gre. Ne? Ja. In v bistvu mi nekako seveda želimo kontrolirati svoje življenje, pa to, kdo smo. Ne? Enostavno za razum je to prezahtevna matematika, ne? Da bi vse te nivoje sploh znal razumeti. Ne? Tako jaz to vidim. No? Ja, ma tudi zaznat, ker bi, ne? Ja. Če bi mi vse, kar se dogaja, tako, zdaj, pri tem nekem, ja. Tej naši zavesti se ti spipa. Ja. Ker to je toliko... Ja, res je. Naš um fokusira. Ne? Ja. In ostale stvari da ven iz procesorja, uh-huh. Ne? Ker je preveč. Ful zanimiv je, recimo, primer. Točno se spomnim, ko sem šel delati spit za avto, sem kar naenkrat povsod videl avtošole. Uh-huh. Ne? In zdaj, ja, veš, lahko bi jaz verjel, zdaj je več avtošol. Ne, popolnoma isto število avtošol je na cesti, ampak moj um išče avtošole. Ja. Nezavedno, ne? Ker sem jaz del tega. Ali pa, kako kupuješ avto, pa ti je en določen avto všeč. In pa ga kar vidiš posod. Ja, ne? Res je. In ja, iz vidika tega, ki je bilo pred leti zelo popularno, ta da si krat pa moč. Jaz to na tem nivoju verjamem. Ne? Da v bistvu naš um je itak vse, ne? Vse se kopa v naši zavesti. In ti, če se fokusiraš na neki, bo tisto prišlo v spredje. Ne? In če so to pozitivne stvari, bojo pozitivne stvari prišle. Ne? Zdaj, če so pa tukaj neki še čarovnije, ne? To pa sem jaz odprt za to agnostičen, v bistvu ne vem. Ne?